Se pa znanaj prepomjerile dekleta. Gotovo bo sledila tekmovanje fantov. V finalu imamo štiri dekleta, ki se bojo pomjerile na šestih bolderjih, bojo probali splezet. In za vsak bolder imajo 6 minut časa, 6 minut poskusov. Mislim, da se lahko po tem dolgotrajnem čakanju plezanje kar začne. Ne me rupe. Tako pripravljena, ne štarta. Še 5 minut. Ale, dej. Arazja. Začenja se nov krog. Greš, Katja, greš. Ale, Katja. Je, je, je. Gremo, gremo. Ajde. Greš. Daj. Ale. Daj.
Katja nepopustljiva, ostaja do konca. Ovo škoda. No, sve malo dobar poskus za Katju Vidmar. Do konca je soš... Deset sekund do konca. Začenja se nov krok. Sedaj se Asja poskusi v drugem bolderju, Mateja pa na prvem. Leza po smrci, ko doseže določen grif, pomeni, kot sem prej povedal, je to cona, dobi točko, ko prije do vrha, ga mora zadržati in smer je preklezana. Glavan je rešen. Punca, na volje ima to še 5 minut. Asja je že začela vpraševati drugi problem. Bravo, Asja. Gremo, gremo. Asi manjka samo še vrh. Greš, joj, škoda. Še, še. Mateja, še razmišlja, kako se dotik problema. Prosim, ne aplauzu, spodbudo. Štiri minute. Daj mi bombe, gdje je ja, gdje je ja, ajde, porta. Tri minute. Šivica! Asja trgovno pred Soni, prvo že dosegne naslednjo prim, Marko je samo vrh. Gremo Asja do vrha. Ale Asja, sam še zadnji gib. Ti je sam koražno. Malo počitka, koncentracijo. In sedaj se bo Asja pogumno pognala proti zadnjemu upriku. Gremo, Asja! Asja, še dve minuti! Tukaj te vrto na... Asja, kar na eni roki počiva. A to je nenormalno, kaj zmore ta punca. Ajmo, daj, ovo škoda. Kako pa kaže Matej? Matej pa zelo dobro kaže, daj, tudi ona je na zadnji gibu. Tako. Ale, taj zadnji gib je res problematičan. Ale, bravo! Bravo, taj, kot jedina je dosegla. Balvana štvirka ena, Tomaža Biščoka, ki sedi na tribuni, in Bernardo. V drugo poskuša rešiti drugi balvan. Sedaj pa Simon Morgon že preureja smeri, tako da bodo lahko začeli kmalo tekmovati tudi fantje. V finalu je 12 fantov, 10 iz Slovenije, 2 sta celo iz Italije. Katja Vidmar pa nažalost zopet padla na zadnjem oprinku. Na voljo ima pa še 2 minuti in 20. Gremo, gremo, gremo! Še zadnja koncentracija pred zadnjim težkim...
sendviču. Živjo, kuža. Minuta. Matera pa je zopet startala polarna štirka 2. Lupa pa ga je zdaj uspelo potesti zadnji zadnji. A ne, Matera, nemo. Tomaš, diskutirata, kako bi izgledali problemi za finale za moške. Še 2 minuti do konca. In upam, da ste vas izmislila dobre probleme. Da bomo res gledali na četrti finale. Recimo eno slika, ki je imel. Ajde. Ni dobri dejanja. Dej. Na voljo je še 5 minut. Dej, dej, dej. Obe tekmovalke že poskušate rešiti problem. Natalija je že mimo cone. Katja pa pravda dosegla. Bravo, Katja, drži, drži. Do teh vrhov vendar ni zadržala. Koliko je še ostaja časa? Časa je še 4 minute in 20 sekund. Ali bo Natalji uspelo kot prvi tekmovalki danes do 6 vrh v prvo poskusu? Do teh je? Evo, pozna se Natalij Grozda, ima na levi rami napisano Revol. Gospodične, še 3 minute do konca. Ali Katja, še vrh in rešen. To je vprašanje. Bo ali ne bo? Mislim, da ne. Ogleduje sta probleme. Ale, sedaj te vidimo našega prvega moška predstavnika Nejca Čuješa. Ali ne bo uspelo predpeznati prvi problem? To je sedaj vprašanje. Si izverena ali nisi? Kaži. Dejmo en aplavz za prvega moška predstavnika. Evo, Nejc suvereno, drži, drži! Asja pa drži en zelo veliko prik, to po moje ful dobro. To mislim, da je malo prelako, ali ne? Pičak, tu je bomba v šklavu, zato mori. Meni pa ful šteka. Ali, kak velik je? Ali, Asja. Tako pa kaže, da ima te tretje folge bil, kaj je s mojim nekaj. Gospodične, še 3 minute in 30 sekund. Kaj? Aj bo rak, ali bo pride teh na bo? Bobo. Da, zgrožo mi je, ali? Še 2 minute, gospodične. Anda, bo. Gremo, Mateja. Zamislim, da daš ne bo dolgo trajal, ker tam nekje že sonce sije. En aplavz, prosim, res, en aplavz. Velik aplavz. Na šestem, zadnjem ženskem bam. Bravo, bravo, bravo! Zdaj si zdaj zgodil!
pa to ne može. Ajde, daj. Druga je uspešno obdelal. Mislim, da je on srto pravzelo. Čuješ? Še zadnji gif? Master. Tako da gremo, 2 minuti, 15 sekund, gremo. Drži, drži. Na, da venče. Ma kašen komad. Ajde, ajde Nec. Tam gori si že bil. Lepa pisana merila se že sprehaja. Vendar upam, da bo, da bo Furlanka spet visoko dihla na krilo, da merila ne bo več tukaj. Na voljo je pa še minuta in 35 sekund. Oziroma, ne odpade. Tam... Gospodične in gospodje, še eno minuto do konca kroga. Sekundi. Poi cominciano un nuovo circo. C'è 20 secondi a conta croga. Ale. Zetcon 2 8 7 6 5 4 ne 6 5 4 3 2 1 2. Kakšno izjavo za javnost? Aha, kaj da bomo izjavili? Ne, ne, sile je to. Evo, Štart ni uspel. Vemo. Greš, greš. Stisni, drži, greš. Vaj, Milkar, vaj, vaj, vaj. Ma, zelo dobro, z vsakom vanu, ma verjam, da bomo uspelo. Duško prej, sam, bo treba še bolj se potruditi. Kaj, se meni sem zdjel trenutno v mene pleza. Ajde, a Milario boh mali štartu. Ne, ne, pleza, pleza. Nec, nec, bravo Nec. Bravo Nec, Nec je korektno.
Prav ne. Drži zelen, probasta je. Medtem pa Tomaš čistil prink, da bo Matej lažje napredoval. Bravo, Nec, bravo, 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 en aplauz za njega, prosim, res prosim, no. Bravo, bravo, Nec, bravo, Nec. Če prav, če ne bo prav, primo, delga prinka. Hvala. Thank you.